Sem Žiga Simončič, prihajam iz Litije, star sem 22 let. Ja, informatika v bistvu zajema veliko različnih stvari, od ne vem, izdelave nekih informacijskih sistemov, spletnih strani, spletnih aplikacij, postavitev omrežij, to, kar je poudarek tudi na Slow Skillsu in Euroskillsu, pa vse do nekih namiznih aplikacij in pač podobnih stvari, ki jih uporabljamo, oziroma stvari, ki jim rečemo v programi. Informatika je neka veda, ki kot informatik moram reči, da olajšuje življenje, je pa res, da je treba veliko vložiti, da se nek sistem postavi, ki nam potem lahko olajšuje življenje. Ne? Ja, naš delovni proces se nekako zmeri začne s problemom, potem se nekako razmisli, kako bi ta problem rešili, kaj je najbolj učinkovita rešitev in šele idealno po zelo dobro premišljenem načrtu se gre stvar dejansko implementirati oziroma ustvariti. A bi pa nekako veljalo, da nekako vsak informatik je nekako razgledan, ve, kaj obstaja, obvlada področje, na katerem dela in razume tudi druge, ko se z drugimi pogovarja, mogoče z drugih področij. Ničesar velikega ali pa pametnega ne moreš narediti sam, tako da je sposobnost dela v skupini zelo pomembna. V prihodnosti bomo definitivno rabili več informatikov, če ne drugega zato, da ko bo informatika na vsakem vogalu, tako rekoč, da bo na voljo dosti ljudi, ki bojo zadevo znali popraviti.